Danes v novicah med drugim. Tudi Belokranci na pomoč Ukrajincem. Poslovanje Krke v letu 2021. Predstavitev ekipe kolesarskega kluba Adria Mobil. Lep pozdrav. Danes je 21. dan vojne v Ukrajini, razmere pa se še ne umirjajo. K zbiranju materialne, finančne in nastanitvene pomoči so priskočili tudi v Beli krajini. Dobro tono materialne pomoči namenjene na vojno žarišče so v Metliškem rdečem križu že zbrali. Akcijo bodo zaradi velikega odziva podaljšali še do jutri. Nekako imamo navodila, da je najbolj potrebna hrana, in pa higienski pripomočki in pa sanitetni material za prvo pomoč. Tudi voda je dobrodošla. Med prostovoljci je tudi Ukrajinka Oksana, ki že 12 let živi v Beli krajini. Ker tako nismo pričakovali. Ljudje v hudi stiski. Rabijo različne pripomočke, hrano. Ljudem denarja sfalilo, da kupujo osnovni potrebščini. Zato sem zelo hvaležna ljudem, kateri pomagali, pripeljali hrano, oblačila in drugi pripomočki, da lahko pomagajo ljudem stiske. V Metliški občini je trenutno nastanjenih 25 ukrajinskih beguncev. Med prvimi, ki jim je ponudil zatočišče, je bil črnomalec Ivo Ivičič. Po naključju sem na družabnem omrežju videl, kaj znanka iskala namestitev za družino, dve ženske in otrok iz Ukrajine. Glede na to, da smo imeli prazno stanovanje, nisem rabil kaj veliko razmišljati, tega smo takoj ponudili svojo pomoč. Ena izmed dveh Ukrajink, ki živita v njihovem stanovanju, je Marjana. V Slovenijo je prišla, pravi, z otrokom, potnim listom in obleko na sebi. Ostalo meni je srce v Ukrajini, zato što tamo porodica, prijatelji, sve su meni tamo. Ako pitate kako osjetim se u državi Slovenije, hoću reći da ljudi su puno pomagali nama ovdje i moralno i materijalno. Mi imamo gdje da živimo, imamo šta da jedemo. Magistra psihologije dodaja, da so vesti, ki prihajajo iz domačega kraja, grozljive. Sinoć kad bila sirena od 2 ujutro do 6 ujutro, 4 sata oni spavali u podrumu sa strahom. Hoće li past nešto na našu kuću ili neće li past nešto na našu kuću? U teh za ukrajinski narod teških časih je velikega pomena tudi moralna pomoć. Ni samo molitev, ampak tudi spremljamo humanitarnu pomoć, spremljamo tukaj begunce, pa trudimo se, da naš narod podpiramo moralno, duhovno, mentalno, pa tudi materialno. Denarno pomoč prispevajo nekatera domača podjetja, materialno pa zbirajo tudi v Črnomalskem rdečem križu, v Semiškem športnem društvu Stranska vas in v podjetju Kolpa. Aktualna situacija v Ukrajini in Ruski federaciji ni vplivala na poslovanje v letu 2021, vpliva pa na sedanje poslovne aktivnosti skupine Krka na tem območju. To so med drugim zapisali v današnjem poročilu o poslovanju skupine Krka in družbe Krka za leto 2021, ki je bilo v več pogledih rekordno. Iz nerevideranega izkaza poslovanja izhaja, da je novomeški farmacevt v letu 2021 ustvaril rekordno prodajo v vrednosti 1 milijarde 565 milijonov evrov, kar je 2% več kot v letu prej. Nereviderani čisti dobiček skupine Krka je znašal dobrih 308 milijonov evrov in je bil glede na leto 2020 večji za 19,2 milijona evrov, kar je prav tako največ doslej. Predsednik uprave in generalni direktor Krke Jože Colarič je v komentarju poslovnega izida za minulo leto izpostavil, da rezultati potrjujejo, da se v spremenjenih in zahtevnih okoliščinah poslovanja s pomočjo poslovnega modela vertikalne integracije nemudoma prilagodimo priložnostim in izzivom. V Krki so v poročilu tudi navedli, da zaradi hitrih sprememb in nepredvidljivih razmer v Ukrajini in Ruski federaciji danes ni mogoče zanesljivo oceniti, v kolikšni meri bo vojna vplivala na poslovanje v letošnjem letu.
Na občini Sevnica so že tradicionalno v proračunu zagotovili sredstva za pomoč in podporo najrazličnejšim segmentom družbenega in družabnega življenja ter gospodarstva. Trenutno aktualna razpisa sta tudi z področja gospodarstva in turizma. Velik pomen pomoči gospodarstvu pripisujejo tudi na občini Sevnica. Ti razpisi pa so zelo pomembni v tem po-covidnem času zaradi oživljanja družbenega, družabnega in kulturnega življenja v kraju in verjamem, da bodo prinesli nekako ponovno oživitev teh zaostalih dejavnosti, ki so bile nekako potisnjene ob stran v teh zadnjih dveh letih. Sredstva iz razpisa so namenjena mikro, malim in srednjim podjetjem ter samostojnim podjetnikom. Za ukrepe sofinanciranja naložb v proizvajalno in storitveno opremo, za sofinanciranje na sejmih kot namene promocije ter za lokalne turistične ponudnike, ki pridobivajo znake kakovosti. Namenjenih je 83 000 evrov. Ukrepi veljajo za obdobje od 21. maja lani do 20. maja letos. Oprema je sofinancirana do 25% oziroma glede na število vlagateljev, medtem ko storitve oziroma udeležba na sejmih je sofinancirana 50% oziroma 2000 evrov na posamezen sejem, ter za te lokalne turistične ponudnike je sofinancirano 100% pridobitev teh znakov kakovosti. 13 tisočakov je namenjenih tudi za društva, ki bodo organizirala različne turistične prireditve. Zadnje dveletno obdobje je bilo zelo težko za področje turizma in zato smo zelo veseli, da so se ukrepi sedaj sprostili in smo tudi s tem namenom razpisali za sredstva za sofinanciranje turističnih prireditev z namenom promocije same občine. Na razpis, ki se zaključi 8. aprila, se lahko prijavijo vsi, ki bodo prireditve organizirali do konca novembra. Na nedavni redni seji pa so topliški svetniki med drugim imenovali komisijo za oblikovanje predloga dopolnitve uličnega sistema v Dolenjskih Toplicah. Obenem so potrdili poslovni načrt Komunale Novo mesto za leto 2022. Občinska uprava je po decembrski seji na podlagi sklepa občinskega sveta razpisala enomesečni javni poziv k predhodnemu posvetovanju o predlogu dopolnitve uličnega sistema v naselju Dolenjske Toplice, na katerega je prispel zgolj en predlog. Ta predlagatelj pa je praktično povzel predlog, ki ga je oblikovala komisija že leta 2018. Danes je občinski svet poimensko določil člane komisije. Na prvi seji komisije, ki jo bo sklical župan, bodo člani imenovali predsednika. Zatem pa imeli mesec dni časa za pripravo predloga odloka o ulicah. Sicer so svetniki na seji sprejeli še poslovni načrt novomeške komunale za letos. Skupaj bo obvezne gospodarske javne službe dosegle negativen poslovni rezultat v višini 15.622 evrov. Se pa planira pozitivno rezultate po nagradbeni skupini, in sicer 13.000 evrov in pa 2.000 evrov na odvajanje in čiščenje odpadnih voda, tako da skupaj je planiran ničelni poslovni rezultat. To leto bo posebno, pravi Volk, saj bo suhokranski vodovod s 1. julijem prešel v upravljanje komunali. In zaradi tega seveda bo tudi nekaj, bom rekel, finančnih posledic, na eni strani najemnina, pa amortizacije in subvencije. Od 1. julija tako Volk bo novomeška komunala upravljala tudi novo čistilno napravo. Ob tem si prvi mož občine ne želi, da bi bili občani preveč finančno obremenjeni, kar pomeni subvencije iz občinskega proračuna. Na področju vlaganj v tem letu pa? Nekaj več pozornosti bo letos posvečenih kanalizacijam. Že zdale ob gradni pločnika sela Poturem bomo del kanalizacijskega omrežja posodobili oziroma na novo uredili. Težave imamo na Sokolskem trgu v Dolenjskih Toplicah, kjer bo potreben večji poseg na inštalacijah starih 40 let. V
V Šmariješkem vinogradniškem društvu so, kot veleva že tradicija, vnovič pripravili društveno ocenjevanje vin. Kljub zahtevnemu letniku in pojavu nekaterih še vedno odpravljivih napak, se šmariješki vinogradniki v lanskem vinskem letniku lahko pohvalijo tudi z nekaterimi izstopajočimi rujnimi kapljicami. Letos so v oceno prejeli nekoliko večje število vzorcev, pove novi predsednik Šmariješkega vinogradniškega društva. Vinogradniki so letos prenesli v ocenjevanje 122 vzorcev, od tega je bilo 26 cvičkov, 31 frankin največ, pa 22 dolensko belo, ostalo so bili pa ena bele in rdeče zvrsti in v glavnem sortna bela vina. Dolenskega posebneža je pod drobnogled vzela prva petčlanska komisija pod vodstvom Ivanke Badovinac. Ja, lahko rečem, da je nekaj cvičkov izredno lepih. Pozna se, da so se vinogradniki potrudili, da so predelali po tej najnovejši tehnologiji, da je cviček saden, gladek, pitek, kar pri njemu seveda iščemo. Nekatere vinogradnike pa v kleti čaka še nekoliko dodatnega dela, dodaja. Zaznali smo neke bekserja in pa oksidacije, kar se da še to vse urediti. Mogoče nekaj malega bolezenskega stanja, ki se tudi še mogoče da malo omiliti, ampak napake se v tem času da je še vse odpraviti. Do podobnih ugotovitev se je dokopala tudi druga ocenjevalna komisija. Približno 30% izločenih vzorcev je odločno preveč, pravi njen predsednik. Imeli smo tukaj priliko probati na eni strani odlična vina, fantastična vina, mogoče starejši letniki bolj, nekaj vin, med njimi tudi Frankin, ki so na dobri poti, ki so lahko že zdaj vrhunska ocena oziroma vrhunska vina, na drugi strani pa preveč neke šlamparije, preveč napak, bolezenskega stanja, premalo pozornosti v kleti. Te pa gotovo ni manjkalo pri vinu, s katerim sta ocenjevalni komisiji brbončice razvajali po končanem delu. Fantastično vino, ja, en laški rizni kletnik 18, ki bi ga z veseljem probavo, oziroma pil. Po društvenem ocenjevanju nekatere šmariješke vinogradnike že kmalu čaka še ocenjevanje v sklopu tradicionalnega in letos jubilejnega 50. tedna cvička. Prav tako jubilejna pa je letošnja sezona kolesarskega kluba Adria Mobil, v katero se podaja z mlado, a zelo perspektivno ekipo. Kolesari bodo pod taktirko trenerja Marka Kumpa skušali uresničiti ambiciozne cilje sezone. Uvodne priprave ter prve dirke kažejo, da ekipa deluje motivirano in se s polnim zagonom loteva vsakega izziva. Priprave so potekale po planih, na srečo smo bili zelo... Nam je zdravje dobro služilo, tako da smo speljali se po planih. Mislim, da po občutkih in po številkah, da smo dobri, da smo pripravili na sezono, tako da komaj čakamo, da se začne prave dirke. Ekipo smo zagotovo nadgradili v primerjavi s prejšnjim letom. Tako rekoč imamo kolesarje za vsak tip dirke in verjamem, da bomo s to ekipo letos lahko posegali po dobrih rezultatih. Mladost ekipe je lahko tudi njena prednost, vodili pa jo bodo že bolj izkušeni kolesarji. Sezona bo zopet polna izzivov. Vedno so cilji kolesarskega kluba Adria Mobil visoki, še posebej v letošnjem letu, ko klub praznuje 50 let. Ne samo članska ekipa, moramo reči, lahko povem, da imamo ogromno mladih v klubu in iz te baze bomo kasneje črpali tudi nove fante, nove zmagovalce za člansko ekipo. Jubilej kluba je še dodaten razlog, da vsi pokažejo čim več. Jubilej 50 let pomeni, da ima res klub ne samo številčno bogato zgodovino, ampak da ima tudi vsebinsko polno rezultatov, kdaj tudi kakšen padec za to, da se je pobral in bil v prihodnje še močnejši. Že prihodnjo nedeljo bo novomeški kolesarski klub organiziral veliko nagrado Adrie Mobil, kar je za dolenske kolesarje ena najpomembnejših dirk v sezoni. Želimo jim čim več uspešnih vzponov in čim manj padcev. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!